Lepo pozdravljeni. V prejšnji povolilni oddaji smo odgovorili na vprašanje, kako smo volili novega oziroma starega župana občine Medvode na Jeca Smoleta. Danes pa bomo odgovorili na vprašanje, kakšen občinski svet smo izvolili. Pri oblikovanju list kandidatov je bilo ponovno potrebno upoštevati več pravil. Tako imenovano žensko oziroma po novem spolno kvoto, kar pomeni, da je na listi vsaj 40% žensk ali pa moških. In seveda dejstvo, da ima kandidat prijavljeno stalno bivališče v volilni enoti, kjer kandidira. Občina Medvode je namreč razdeljena na 3 volilne enote. V prvi in tretji volilni enoti ste volivci izvolili po 8, v drugi, kjer nas je volivcev manj, pa 7 članov bodočega 23-članskega občinskega sveta občine Medvode. Kar 209 kandidatov se je potegovalo za enega od 23 mest v občinskem svetu občine Medvode, kar je za 54 kandidatov več kot pred 4 leti in več je bilo tudi list kandidatov, kar 13, 9 strankarskih in kar 4 nestrankarske. Pred 4 leti je bilo list le 10, nestrankarski pa le 2. V prvi volilni enoti, ki obsega krajevne skupnosti Zbilje, Smlednik in Pirniče, je svojo kandidaturo vložilo vseh 13 list kandidatov, v drugi in v tretji volilni enoti pa le 12. V drugi volilni enoti, ki obsega krajevni skupnosti Medvode Center in Senico, liste ni uspelo sestaviti dobri državi, v tretji volilni enoti, ki obsega 6 krajevnih skupnosti, krajevne skupnosti Seničica, Golo, Brdo, Preska, Žlebe, Vaše, Goričane, Soro, Trnovec, Topol in še 2 vaške skupnosti, pa je občinska volilna komisija zaradi neizpolnjevanja spolnih kvot izločila listo socialnih demokratov. Ja, v tretji volilni enoti je bila kvota in po eni strani je prav, da če se držimo za vse, da jaz nimam neč. Klenin, nimam komentarje, mislim, nisem jezen neč. Poleg socialnih demokratov je imela svojo listo kandidatov še 8 političnih strank. Stranka Modernega centra in Slovenska demokratska stranka, ki sta v tem mandatu v občinskem svetu imeli po 3 svoje predstavnike, Nova Slovenija in Desus, ki sta imela 2 svoje predstavnika, Slovenska ljudska stranka z 1 predstavnikom ter Zeleni Slovenije, ki so imeli prav tako 1 svojega predstavnika, vendar še kot zelena koalicija. Prvič je svojo kandidaturo vložila še Dobra država in ponovno Slovenska nacionalna stranka, ki pa se v predvolilno dogajanje sploh ni vključila. Do sedaj smo bili zelena koalicija, 2 mandata, zdaj smo pa se združili, vsi zeleno, vse zelene opcije v Sloveniji na državni ravni. Ravno tako imamo zdaj 88 kandidatur po različnih občinah v Sloveniji in nastopamo kot lista Zeleni Slovenije, kar se meni zdi zelo pametno in edino pravilno. Kar 4 liste kandidatov so se torej opredelile kot nestrankarske in so za nastop na volitvah morale predhodno zbrati zadostno število podpisov podpore v vseh 3 volilnih enotah. Najdaljšo tradicijo ima nestrankarska lista za napredek kraja občine Medvode, saj deluje že od leta 1994 in je veljala za listo bivšega župana Stanislava Žagarja. Svetniki, ki so jo zastopali v iztekajočem se mandatu, pa so na tokratne volitve šli kot nestrankarska lista Sotočje. Nestrankarska lista Sotočje je nastala med člani oziroma iz svetniške skupine, obstoječe svetniške skupine iz tega mandata in sicer z namenom, da se pač promovira in poskuša izpeljati ideje, ko so bile na nek način že zastavljene v tem mandatu, tudi v naslednjem mandatu. Zakaj pa samo ime Sotočje? Zato, ker smo pač v Medvodah, na Sotočju, skratka obdajajo nas reke, ki na nek način nas razdvajajo, vendar pa mi v tem vidimo bolj povezovanje, kjer nas združujejo, ker na Sotočju je namen, da se ljudje srečajo, da se ljudje pogovarjajo, skratka, da bi živeli v eni simbiozi. Z novim imenom se je na volitve podala tudi lista, ki je v tem mandatu nosila ime Lista glas aktivnih medvoščanov ali GLAM. Za tokratne volitve pa nestrankarska lista Neca Smoleta. Predvsem zato, ker smo rekli, da želimo, da dati zelo jasen znak ljudem, kaj je naša vizija, kateri politiki bomo skupaj sledili. Torej gre za listo Neca Smoleta in je lista, kjer so gor ljudje, ki menijo, da smo v teh 4 letih naredili nek korak naprej, ki si želijo, da
nadaljujemo in ki so pripravljeni del svojega časa posvetiti temu, da skupaj premikamo lokalno skupnost na bolje. Novinka na tokratnih volitvah je bila tudi nestrankarska lista ŠPON, kratica za šport, podjetništvo, okolje in napredek, ki je prav tako uspela v popolnosti popolniti liste. Gre za listo, ki jo je delno oblikoval že poleti pokojni sekretar Športne zveze Medvode Klemen Svolšak. Športniki smo se dogovorili, da bi bilo dobro, da tudi mi malo sodelujemo, pač v lokalni politiki. Pravzaprav smo vsi volonteri več ali manj, želeli bi, da bi tudi naša občina prišla vsaj na povprečje republiško glede sofinanciranja športnih programov. Na tokratne lokalne volitve so se torej podale 4 nestrankarske liste, kar pa nikakor ni rekordno število v zgodovini lokalnih volitev. Na prvih volitvah leta 1994 je bila dejansko le ena nestrankarska lista, lista za napredek kraja občine Medvode, ki je uspela pridobiti 3 mesta v občinskem svetu. Na drugih lokalnih volitvah leta 1998 sta se za nestrankarski opredelili že 2 listi. Prej omenjeni se je pridružila še nestrankarska lista 1-2-3 in skupaj sta pridobili 7 mandatov. 4 leta kasneje se je prejšnjima dvema pridružila še nestrankarska lista neodvisnih Lastovke z glavnim protagonistom Draganom Čukićem in lista Medvode moj dom. Skupaj je nestrankarsko opredeljen in pripadlo 6 mest v občinskem svetu. Leta 2006 se je za naš glas potegovalo sicer kar 15 list kandidatov, 2 že ustaljenima nestrankarskima se je pridružila še lista aktivnih medvoščanov, lista krajevne skupnosti Smlenik v prvi volilni enoti in še en neodvisni kandidat v tretji volilni enoti. V občinski parlament pa sta prišli le 2 nestrankarske listi, obema skupaj pa je pripadlo 6 mest v občinskem svetu. Leta 2010 pa so se za strankarsko neopredeljene razglasile 3 liste. Na novo se je oblikovala nestrankarska lista Glas, na kateri je uspešno kandidiral njen glavni akter, sedanji župan Ned Smole. Skupaj so nestrankarske liste pridobile 8 mandatov. In pred 4 leti sta se na lokalne volitve podali 2 listi. Poleg stalnice Žagarjeve nestrankarske liste za napredek kraja občine Medvode še nestrankarska lista Glas aktivnih medvoščanov, ki je nastala združitvijo liste aktivnih medvoščanov in liste Glas. Nova skupna nestrankarska lista pa je bila največja podpornica Smoletove županske kandidature. Obe sta pridobili po 5 mandatov v občinskem svetu in če je sprva kazalo, da si bosta na različnih bregovih, temu ni bilo tako. 2 nestrankarskima listama je doslej uspelo doseči najboljši rezultat, torej 5 mandatov v občinskem svetu. Med političnimi strankami je to uspelo doseči le Slovenski demokratski stranki. Ta pa v porastu števila nestrankarskih list vidi dokaz nezrele demokracije. Demokracije so pač stranke tiste, ki so nosilce programov tako na lokalni kot na državni ravni. In ustvarjati neko politično posebnost na lokalnem nivoju neke liste, meni se to ne zdi ravno dokaz zrele demokracije, ampak je to bolj, bi rekel, zloraba demokracije. Ker to je pač najbližnica do lokalnega položaja, do neke pozicije, do neke pomembnosti. Resna stvar je pa po moje se uveljavljati preko strank. Prav pa bi bilo, da se da večji poudarek na posameznika, na vpliv posameznika, ne toliko na samo stranko. Ne. Član občinske volilne komisije dr. Roman Lavtar, ki je tudi direktor službe za lokalno samoupravo, sicer meni, da bi se podoben trend, torej porast števila nestrankarskih kandidatov, prenesel tudi na državno raven, če bi bilo kandidature lažje vložiti. Na eni strani morda zato, ker je zaupanje v politične stranke nekoliko omajano, po moji presoji neutemeljeno, pa vendar, po drugi strani pa tudi zato, ker je to neka značilnost, ki velja za lokalne volitve, predvsem zato, ker je število glasov, ki ga mora skupina volivcev zbrati, bistveno nižje, kot bi bilo, če bi kandidirali za državnozborske volitve. In zato se pri državnozborskih ali predsedniških volitvah le redko ali skoraj nikoli ne zgodi, da bi kandidata predlagala skupina volivcev. Svoje liste kandidatov je vseh 3 volilnih enotah uspelo popolniti le 3 nestrankarskim listam in prav nobeni od političnih strank. Torej, število
kandidatov na kandidatni listi, ko gre za proporcionalne volitve, ni pomembno. Kajti lista dobi enako število glasov, ne glede na to, koliko je na listi kandidatov, in ostanki med volilnimi enotami gre do tej isti stranki. Kar pa zadeva vprašanje o pravici volivca, da izbere, pa je njegova pravica vedno omejena z izbiro. Namreč, če politične stranke niso predlagale v vseh volilnih enotah svojih kandidatov, so že vnaprej omejile izbiro volivcev, s tem pa ni nič narobe. Dejstvo je, da je občinski svet tisti, ki sprejema ali zavrača odločitve, ki mu jih v sprejem ponudi župan. Je tisti, ki lahko tudi sam predlaga točko dnevnega reda, če je to volja vsaj tretjine njih. Ja, in je tisti, ki mora tudi prevzeti del odgovornosti za naslednje 4 leta. V tem predvolilnem obdobju smo slišali različne ocene minulega mandata. Posamezne liste so ga ocenjevale predvsem stališča, kaj je bilo narejeno, spet druge pa so mandat ocenile, kot da ga sploh niso soustvarjale in nizale predvsem to, česa v mandatu ni bilo. Dejstvo pa je, da je bilo večino odločitev na sejah sveta sprejetih soglasno, tudi ko je šlo za proračun in načrt razvojnih programov. Še najbolj so se namreč mnenja kresala pri kadrovanju, bodi si imenovanju članov sveta ali pri soglasjih k imenovanju direktorja. Stranka Modernega centra je bila tista, ki se v tem mandatu največkrat ni strinjala z županovimi predlogi, pa če tudi bi šlo za proračun. Naša ocena mandata je navidezno dober mandat. Prevečkrat pa so ostale svetniške skupine s svojim pasivnim delovanjem brez konstruktivnih predlogov delovale medlo. Še bolj kritična v svoji oceni mandata pa je bila tako na soočenju na naši televiziji, še bolj pa na svojih predvolilnih shodih nestrankarska lista za napredek kraja občine Medvode. Čeprav je imela v tem mandatu kar 5 svojih predstavnikov, res pa je, da je vseh 5 za nove volitve moralo oblikovati svojo listo, če so hoteli še naprej nadaljevati začeto delo z aktualnim županom Necem Smoletom. Ne, jaz ocene tega minulega mandata ne bom podal. Ne? V slogu lečev le sodi naj kopitar, naj jo podajo tisti, ki so bili občinski svetniki. Če me pa že izzivate, je pa moja kandidatura lep odgovor na oceno preteklega mandata. Pa vendar, imeli ste 5 svojih predstavnikov v občinskem svetu. Torej, z nečem ste se vendar le morali identificirati. Mi nastopamo z novimi kandidati. Dobro. Je kakšna mogoče odločitev vendarle bila taka, vam je žal kakšnega projekta, ki bi se lahko realiziral, pa se ni? Meni je žal ogromno projektov, ki se niso realizirali. Meni je žal tudi... Pa so bili tudi sestavni del občinskega proračuna, to mislim. To je, jaz ne vem, kaj so imeli v proračunu, ker niti nisem sprejemil vsej. Kritike, čeprav spet bolj na delo župana in občinsko upravo, kot pa na sam občinski svet, so letele tudi strani Slovenske ljudske stranke, Zelene koalicije oziroma Zelenih Slovenije in Socialnih demokratov. Vse stranke so imele v tem mandatu po enega predstavnika. Res pa je predstavnik slednjih, torej Socialnih demokratov, Goran Šturm, mandat zaključil kot samostojni svetnik. Ocena je, takole bi rekel, naredilo se v občini precej. Naredilo se je samo, to je moje osebno mnenje, zato, ker je to hotel tako župan. Imel je občinski svet, jaz tih lahko komod odkrito rečem kimovcev, tist, kar je on rekel, to je bilo potrjeno. Prej, kaj gospod rekel, da je neka konstruktivna občina ratela, to seveda je, sam, da si prišel do neke uradnice na občini, se mogel dvakrat legitimirati, to ne narediš niti v državnem zboru. Tako da je to bolj, kako bi rekel, ukazovalna. Naša stranka deluje pozitivno, spravno, povezovalno, tako da ne bi spostavljal negativnih stvari, čeprav na kakšen mogoče takten način pa je li potrebno povedati. Moram reči, da v tej občini je bilo v tem mandatu marsikaj dobrega narejeno, tako da
sama kritika verjetno ni na mestu, treba je določene stvari pohvaliti. Treba pa je tudi jasno povedati, da je ta mandat bil tudi mandat mogoče zamujenih priložnosti. Jaz nisem pristaš, da hvalim vse povprek in počez in po dolgem, ampak sem kritičen. Jaz sem sodeloval kot konstruktivna opozicija v tem mandatu, mislim, da je vsem to jasno. Podpiral sem dobre rešitve, dobre projekte in kritiziral, če sem ocenil, da je kaj slabega, po mojem mnenju. Kritikam pa se je pridružila tudi nova nestrankarska lista Špon in nova stranka Dobra država. Mogoče bi začel zelo z eno primerjavo. Kar se tiče samega napredka, nekdo, ki začne graditi hišo, zgradi seveda nekaj prostorov v hiši, ne? Seveda sledi nadaljevanje. Ne? V tej hiši zgradimo še dva nova prostora, dodelamo, to se pravi je napredek. Ne? Tudi tukaj ne moramo reči, napredka ni bilo. Ne? Pogrešamo pa napredek, predvsem na športnem področju. Ne, pravzaprav zanima, na vsaki seji občinskega sveta je en izmed točke realizacije sklepov, pa me zanima, kako je to mogoče, da ne prije do realizacije sklepov niti po 8 letih. Z majhnim vložkom in z res majhnimi zadevami pa se zadeve ne premaknejo. Kako je to možno? Ali to pomeni nekaj, da župan ne opravlja svoje funkcije, ali jih pa premalo kontrolirate, oziroma župana in občinsko upravo. In kaj je bilo največkrat izpostavljeno kot zamujena priložnost? Centralni športni park, gasilski dom v Preski, povezovalna cesta Preska hotel Medno in plinska postaja, ki je tudi v tem mandatu ostala na Sotočju. Največ pohval na zaključen mandat pa je pričakovano podala lista Neca Smoleta, seveda še v imenu liste Glas aktivnih medvoščanov. Zaključili smo 130 investicij v tem štiriletnem mandatu. Žal ne vseh, velika večina je ta trenutek v zaključevanju. Finančno stanje v občine je bilo, ko smo prevzeli pred 4 leti ta mandat, izjemno kritično. Zadolženost velika in mi smo uspeli zmanjšati to zadolženost za 30%. Če smo bili v letu 2014 zadolženi na prebivalca, z dolgom 283,5 evra je danes to 194,7 evrov na današnji dan. Poleg tega, da smo vrnili sredstva za komunalni prispevek v Preski, da smo uspeli poravnavo doseči v projektu Gorki, ki bi lahko veljal 1 milijon evrov in tako naprej. Z doseženim v tem mandatu so se pohvalili tudi v Desusu in novi nestrankarski listi Sotočje. Seveda še v imenu nekdanje nestrankarske liste za napredek krajev občine Medvode. Lahko rečem, da tudi glede na dogodke oziroma projekte, ki smo jih podprli, je tudi delček zgodovinski, ker ne nazadnje smo bili ena izmed prvih občin, ki je sprejela celostno prometno strategijo. O tem mislim, da smo pravili z enim težkim bremenom iz preteklosti, projekt Gorki, kar se tiče poravnave. In pa definitivno eden izmed pomembnejših naših projektov je bil sprejetje občinskega prostorskega načrta po 12 letih. Je mandat, ki je za nami uspešen. Mi se zavzemamo pa za socialno pravičnost, pokrivamo predvsem področje zdravstva, sociale, pomoči na domu. Smo še posebej zadovoljni, da se je prav pomoč na domu izredno razvila v tem času. Dosegli smo dobre rezultate, trenutno 62 uporabnikov in brez čakalnih vrst. Mislim, da je to velik uspeh. Dosegli smo tudi v okviru doma sodelovanju, da smo podprli ta program in pa gradbene načrte in tako smo dobili tudi dnevno varstvo v Medvodah, kar je za uporabnike izredno velikega pomena. Mi podpiramo pač splošno zdravstvo, podpirali smo razširitev programov in lahko rečem, da smo izredno zadovoljni, ker smo na zdravstvenem dobu dobili prav zdaj v teh časih nove dodatne programe na področju ambulante, ginekološke ambulante, okulistične ambulante in pa splošne ambulante. Slovenska demokratska stranka in Nova Slovenija pa sta mandat ocenili predvsem stališča zaznanih sprememb v delovanju vseh vej občinske oblasti. Ja, jaz moram reči, da mi je bilo všeč, ker je v sedanje sestavi občinski svet funkcioniral zgledno, bom rekel, ne, da je bil dokaj vključevalen, ne pa izključevalen, da so projekti, na katerih se je delalo, so bili dokaj uspešni.
da so imeli tudi srečno roko glede na razmere objektivne, ne, ker mi smo v tem času bili v zlati konjunkturi, kjer je v bistvu bruto družbeni proizvod rasel in tudi dohodek občine je bil dokaj ugoden. Mislim, da je potrebno poudariti predvsem dejstvo, da je prišlo do korenite spremembe na čelu občine. Da je občino prevzel nov župan, Ned Smole, in da je tudi način dela občinske uprave postal drugačen. Jaz ocenjujem pozitivno, drugačen tudi v smislu odnosa do ljudi, odnosa tudi do krajevnih skupnosti in da se je uveljavil princip policentričnega razvoja občine. Veliko manj nasprotujočih si mnenj je bilo slišati v drugem delu soočenja list kandidatov za občinski svet. Programi vseh list so v veliki meri enaki ali vsaj podobni. Vse so imele kot prednostne opredeljene podobne prioritete. Le poti do realizacije so se včasih razlikovale. Nepričakovano se je kot ena prednostnih nalog izpostavila izgradnja nove lekarne in trije koncepti, kako do nje, ali v partnerstvu z dosedanjo lekarno Ljubljano ali v partnerstvu s privatnim ponudnikom ali v sodelovanju z zdravstvenim domom Medvode. In po volitvah le trije kandidati, ki so na soočenju zastopali svoje liste kandidatov z občinski svet, so bili vanj tudi izvoljeni. Naj spomnimo, volilna udeležba je bila skoraj 53%, več kot 76% volivcev je za novega župana izvolilo dosedanjega Nejca Smoleta, v občinskem svetu pa bo sedelo kar 13 predstavnikov njegove liste, kar je prav tako svojevrsten rekord. Saj je doslej v vseh dosedanjih šestih sestavah občinskega sveta eni listi uspelo pridobiti, kot rečeno, največ 5 mandatov. Končna ocena članov občinske volilne komisije, ko so uradno zaključili delo, je bila: volitve so za nami, pritožbe nismo imeli nobene, pripombe tudi mi ni znano, da bi bile kakšne pripombe. Kandidati so izvoljeni, ravno kar smo zaključili sejo in potrdili vse kandidature, tako da zdaj dobijo kandidati vsi odločbe in zadeva bo šla naprej. Člani volilne komisije so na dan volitev obiskali vseh 22 volišč v občini, ki se po novem nahajajo na 17 lokacijah. Ker niso bila prilagojena tudi invalidnim osebam, je bilo nekaj volišč namreč prestavljenih iz dosedanjih na obstoječe ustrezne lokacije. Volilni odbori pa so opravili tudi nekaj glasovanj na domu in morda celo rešili življenje. En primer je bil pa v Pirničah, da lahko rečemo slogan volitve rešujejo življenje. Člani volilnega odbora v Pirničah so obiskali gospo, ki je imela glasovanje na domu, je invalidka in ko so prišli k njej domov, je imela prostor v zakajen, v prostoru pa že ogromno ogljikovega monoksida. Poklicali so gasilce z Gorne Pirniče, ti pa so obvestili še ljubljansko brigado zaradi prevelike prisotnosti monoksida. Odstranili so tisto žerjavico in vzrok požara ter prevetrili vse prostore in gospo rešili, tako da mogoče bi sledilo najhujše, tako pa lahko veselo poročamo, da je volilni odbor rešil gospo. Dr. Roman Lavtar obstoječi volilni sistem označuje kot dober. No, volilni sistem je pravzaprav enak že od leta 1994 in to je njegova glavna kakovost. Zelo pomembno je, da so takšni sistemi relativno trajni, da se ne spreminjajo iz volitev v volitev, zato so tudi rezultati in primerjave med volitvami bistveno bolj verodostojne. Hkrati pa je volilni sistem zadosti fleksibilen, da si ga občine, ko gre za volitve ožjih delov, se pravi krajevnih, vaških in četrtnih skupnosti, prikrojijo po svoje. Nekatere občine imajo pri tem bolj, druge pa manj srečno roko in kadar imajo manj srečno roko, to pomeni več ovir za kandidate,
bolj zapleteno glasovanje za volivce in pa seveda tudi več dela in večjo pozornost za občinske volilne organe. Za občine z manjšim številom članov občinskega sveta je zakonsko predviden večinski volilni sistem, medtem ko je za občine z večjim številom članov občinskega sveta, v medvoškem primeru je to 23, predviden proporcionalni volilni sistem, kar v praksi pomeni, da smo obkrožili številko pred listo in dali prvenstveno glas nosilcem liste. Če pa ste imeli na listi svojega kandidata, ki ni bil nosilec liste, ste mu lahko podelili preferenčni glas. Potem, ko je svoje dodal količnik po Dehontu in ostanki glasov po Harejevem količniku, smo dobili končno podobo občinskega sveta. In dejstvo je, da včasih to niso tisti, ki dobijo tudi največ naših glasov. To je rezultat razdelitve občine na tri volilne enote in proporcionalnega sistema. Volimo liste kandidatov in ne posameznih imen. Če bi bil drugačen sistem, mogoče vsaj znotraj volilne enote, večinski sistem, kjer bi imeli mi volivci možnost 7 kandidatov, če smo iz druge volilne enote, obkrožiti na različnih listah, bi bil rezultat teh volitev po vaši oceni drugačen, kot je sedaj, ko poseže Dehont? Rezultat morda ne, bi pa bil pravzaprav postopek bolj enostaven. Na eni strani bi imeli volivci precej lažje delo, ko bi zbirali podpise za kandidature. Na drugi strani bi imeli volivci kot glasovalci precej bolj enostaven postopek pred sabo z eno samo glasovnico. Hkrati pa bi bilo tudi delo in predvsem nadzorna funkcija občinskih volilnih organov nekoliko bolj enostavna. V primeru, ko pa imate veliko volilnih enot, pa je seveda večja verjetnost, da pride na kakšnem volišču tudi do nenamerne napake. Dejstvo je, da je stranka Modernega centra tista stranka, ki je na letošnjih lokalnih volitvah izgubila največ. V sedanjem mandatu je namreč imela kar 3 svoje predstavnike, po novem pa nobenega več. Podobna je usoda tudi Socialnih demokratov in Slovenske ljudske stranke, ki sta imeli po enega predstavnika, tokrat pa sta ostali pred vrati občinskega parlamenta. Vam pa ni uspelo stopiti niti Slovenski nacionalni stranki in stranki Dobra država. V nadaljevanju smo iz predvolilnih dogodkov izbrali izjave le tistih kandidatov, ki so tudi dejansko prišli v občinski svet. Zato bomo za marsikatero predvolilno obljubo sicer prikrajšeni, pa vendarle, saj niso liste kandidatov zgolj priložnostno zbrana skupina ljudi. Ali pač? Kot rečeno, je res neverjetni rezultat, kar 13 mest v občinskem svetu dosegla prav nestrankarska lista Nejca Smoleta, ki ni imela svojega lastnega volilnega programa, ampak je trdno stala za programom svojega predlagatelja Nejca Smoleta. Prav njegova ponovna kandidatura je bila za marsikoga povod za lastno kandidaturo. Odločila sem se zato, ker podpiram dobre ideje in pozitivne ljudi. In Nejc Smole, njegova lista, nam je dokazal oziroma njegova ljudje, ki kandidirajo na njegovi listi oziroma so 4 leta delali z njim, so nam postavili dobre temelje, da bomo na njih gradili naprej. Dejansko mladi prevzemamo. Toliko se govori o tem, da na mladih svet stoji, ampak to ne rata, če se res ne odločiš in stopaš nekam, narediš korak naprej, se upaš izpostaviti pa reči, ja, ok, bom nekaj naredil. Zakaj kandidiram? Vpeta sem v okolje. Prisotna sem in po eni strani se mi zdi škoda ali pa... Ja, škoda. Zakaj ne bi mogoče še to poskusila? In če se s tem poveča zastopanost mladih, ker zdaj ni toliko mogoče zastopana v občinskem svetu, toliko bolje. S tem želim jaz prispevati, da lahko mogoče malo mlajša generacija pristopi in pokaže svoj glas. Poznava se že dolgo let, ko je bil on še fantič, ko je zelo rad igral in potem, ko sva preko OKZ-a, to se pravi Občinske kulturne zveze, ves čas sodelovala, ko je bil že podpredsednik in kmalu predsednik že pri 18 letih in takrat sem videla, da je to fant, ki obvlada marsikaj. Zgodi se v življenju, da srečaš človeka, s katerim misliš, da si zelo podoben. Midva z Nejcem Smoletom sva se spoznala 4 leta nazaj in pravzaprav že med predvolilno kampanjo ugotovila, da sva zelo podobna, da so na ene misli podobne, da so na ene
želje, cilji, načrti podobni? Jaz mislim, da je lista Najca Smoleta lista, ki je polna idej in to se odraža tudi v minulem delu in mislim, da se bo tudi v bodočem. Ne samo v volilni kampanji, ampak da je to način dela mandata, način dela občinske uprave in župana in občinskega sveta. Treba je biti inovativen, treba je dobiti nove pristope, energijo, s katero se lahko ustvarja in naredi tisto, kar je dobro za vse naše kraje in ni to samo neka floskula, ampak je dejstvo, ker dokazano je in pri 130 projektih mislim, da nihče ne more reči, da se v tej občini v minulnem mandatu ni naredil nič. Listo Nejca Smoleta bo iz prve volilne enote v občinskem svetu zastopalo kar 5 kandidatov in po 4 iz druge in tretje volilne enote. 3 kandidati, Cvetka Židan Valjavec, Ladislav Vidmar in Darinka Varovšek, bodo torej nadaljevali delo tega mandata. 3 kandidati, Alojzij Tršan, Nada Prešeren in Marjeta Jamnik, so bili člani občinskega sveta že v minulih mandatih, pridružujejo pa se jim novinci Danica Tršan, Ivo Rep, Uroš Medard, Špela Kolarič, Roko Govšek, Dominik Bradeško in Ana Barle, ki bo tudi najmlajša članica novega občinskega sveta. Drugo mesto po prejetih glasovih je pripadlo sicer Slovenski demokratski stranki, pa vendarle je izgubila en mandat. Ljudje mislim, da se premalo zavedamo ali pa zavedajo tisti, ki ne pridejo na volitve, da je to edini način, da lahko v lokalnem okolju zamenjajo obraze, če jim niso všeč in glasujejo tudi za projekte, ne samo za posameznike. Naš odnos do teh projektov naše stranke je projekten, kar pomeni, da smo konstruktivni tam, kjer so pozitivni projekti tako za okolje v tem prostoru kot za ljudi. Ne? Pač projekte, ki prinašajo nekaj novega, nekaj dobrega, nekaj pozitivnega, tam je naša stranka zraven. Ne? Je pa res, da teh projektov malo veliko, ne? In bi moralo mogoče iskati dodatne vire. Ne? To, tukaj je treba, jaz vidim rezervo v zasebno javnem partnerstvu in pa tudi različna področja, kjer se da dobiti evropska sredstva. V program so, poleg tistega, kar so zapisali tudi ostali, edini ponovno zapisali potrebo po prestavitvi železniške postaje tovornega prometa in uvedbi namakalnih sistemov, ter jasno zapisali potrebo po podelitvi koncesij v zdravstvo. Mislim, da cilj naš je, da skupno podpiramo skupne projekte, da smo tukaj enotni, da si ne pripisujemo zaslug posamezne stranke ali pa posamezna lista, ker na občinskem nivoju so projekti morajo biti skupni, a ne? Da so uspešni. Kar se pa mene tiče osebno, pa mislim, da bi lahko sploh na področju zdravstva kot zobozdravnik, ne? Ki poznam problematiko primarnega zdravstva v občini Medvode, lahko prispeval kaj koristnih predlogov k temu, da bi se stvari izboljšale, ker prostora je še dovolj. V občinskem svetu bosta stranko zastopala, tako kot v prejšnjem mandatu, Leon Marjasec iz prve volilne enote in novinec Stanislav Maran iz tretje volilne enote, ki pa bo, kot kaže, najstarejši član novega občinskega sveta. Čeprav na tretjem mestu po prejetih glasov pa je nestrankarska lista za napredek kraja občine Medvode izgubila kar 3 mandate in ohranila le 2. Tudi na tokratnih volitvah je kandidirala s popolnjenimi listami kandidatov. Njihova skupna značilnost je, da so to pošteni ljudje in iskreni ljudje. Če pogledamo, imamo najlepše svetnice med vsemi listami, imamo pridne delovne može, ki ima ogromno izkušenj, tudi z lokalno politiko, imamo nekdanjega župana, imamo nekdanjega podžupana, imamo nove obraze, se pravi, smo sestavljeni iz enega miksa zelo zanimivih ljudi, ki lahko našo občino popeljajo v lepše čase. Za svoj program so dejali, da ni bizaren populizem, ampak so ideje, predlogi in projekti, ki jih občina potrebuje in da je to program liste za delo naprej in to ne le za prihodnji mandat. Že po tradiciji ima lista skupni program in za vsako volilno enoto še posebej lokalno obarvanega.
zapisali pa so tudi, kar niso vse liste ali pa sploh nobena, ponovno sobotno delo v zdravstvenem domu Medvode, vključno z dežurno reševalno službo, izgradnjo večjega števila stanovanj za mlade družine in povrnitev avtonomije krajevnim skupnostim, tudi na področju pokopališke dejavnosti. In ja? Obljube so eno, program je drugo. Dobro. To sta dve različne stvari. Obljubljam jaz zelo malo, naš program je pa pester. V občinskem svetu bosta nestrankarsko listo za napredek kraja občine Medvode, tako kot že v tem mandatu, zastopala popolna novinca. Tokrat Mateja Kuhar Bizjak iz druge volilne enote, ki je na predvolilnih shodih nismo zapazili, in Tomaž Kuralc iz tretje volilne enote, ki torej ni uspel svojo župansko kandidaturo. Dva mandata je uspelo pridobiti tudi novi nestrankarski listi Sotočje. Zastopala pa jo bo iz prve volilne enote Novinka Ines Iskra, ki so ji preboj v občinski svet omogočili preferenčni glasovi, in Stanislav Ulanec iz druge volilne enote, ki bo torej edini nadaljeval delo iz prejšnjega mandata. Program liste Sotočje je bil sestavljen iz lokalnega in skupnega, ki temelji na izvajanju sprejetih strategij, kot je prometna strategija, načrt razvojnih programov in občinski prostorski načrt, ter na sprejetju manjkajočih strategij razvoja, športa, turizma, kulture in mladine, s čimer naj bi dali podporo kakovostnim programom na teh področjih in tudi konkretnim projektom. Je edina lista, ki je v programu definirala tudi razvoj režijskega obrata. Največji problem bi bil pa tudi, da uredimo končno na Jeprci sanacijo Jeprške jame, da naredimo gor zbirni center pa režijski obrat. Po številu zbranih glasov na tokratnih volitvah sledi še ena nova nestrankarska lista, lista Špon, vendar jo bo v občinskem svetu zastopal le en član. S preferenčnimi glasovi je to postal Miran Šuštašič iz tretje volilne enote, ki ga žal na predvolilnih aktivnostih liste nismo videvali, niti prosili za izjavo, saj je bil šele na petem mestu liste. Svoj program so kandidati liste nanizali predvsem okrog potreb na področju športa, pa tudi podjetja, okolja in napredka. Špon je ena kritica, ki izhaja seveda najprej iz športa, prve tri črke povejo same po sebi dovolj, bi pa kljub temu vsako še nekoliko opredelil. Še kot šport, zelo veliko smo že povedali od tega, pa kot podjetništvo, mislim, da se oba dva zelo navezujeta, podjetništvo, šport zanga dela reklamo, vzgaja seveda mladostnike, da bojo potem v podjetništvu imeli vztrajnost, znanje in vse ostale zadeve, ker mislim, da je zelo pomembno. Črka O, opredelitev za okolje, strmimo tudi k temu in pa seveda vsi tri povezovalno delujejo kot napredek. Le enega predstavnika in ne dveh kot doslej bo v občinskem svetu imela Nova Slovenija, ki jo je tik pred volilno kampanjo obiskal tudi predstavnik stranke Matej Tonin in razložil predvsem pomen preferenčnega glasu. Da na njihovih listah niso zgolj priložnostno zbrani ljudje, ampak da so skupnost, je bil njihov odgovor na vprašanje, kdo so kandidati na njihovih listah. Poznani po svojem delu, po zauzemanju za skupnost, mislim, da smo ponudili res pravi ljudi in tudi to smo z delom, ki smo ga nekako v teh zadnjih letih vršili skupaj, nekako že zdaj dokazali. Veliko je bilo narejenega na področju komunale, cest, predvsem smo ponosni na tole uvedbo mestnega prometa do Sore, torej na linijo 15, pa na Nov most. Neke stvari nam tudi niso uspele. Med konkretnimi projekti, ki naj bi jih Nova Slovenija še posebej zagovarjala v občinskem svetu, je med drugim tudi razširitev medvoške knjižnice z izgradnjo večnamenske dvorane. Novo Slovenijo pa bo v občinskem svetu zastopal le Mirko Javoršek iz tretje volilne enote, ki torej nadaljuje že začeto delo v tem mandatu. Zeleni Slovenije, ki so nasledniki zelene koalicije, so edini ohranili dosežek z prejšnjih volitev.
eno mesto v občinskem svetu in že petič zapored ga bo zasedal Dragan Đukić. Tako kot jim je žreb namenil 11. mesto na glasovnici, so zapisali tudi 11 točk zelenega programa. Tri prioritete pa so prestavitev plinske postaje Sotočja, ureditev lastništva Lekarne Ljubljana in reševanje problematike azbesta. Jaz sem prepričan, da mi moramo nekako pristopiti k temu in odpreti proračunsko postavko za subvencioniranje zamenjave cementno-azbestnih strešnih kritin. To se je veliko že postorilo, so ljudje sami, ampak nekateri ne morejo in če bi jim ponudili kakšno subvencijo, bi se hitreje odločali in bi to. In v zvezi s tem je pa tudi dokončno zamenjati vse tele vodovodne cevi, ki so iz cementa azbesta, ker so prvič porozne, ker so pokajo vsako leto in so tukaj velike izgube. Potem pa so tudi nevarne, ker tam na radiju so to pobira in nam pripelje tudi, ne glede na to, da imamo neoporečno vodo iz naših pip, nam pripelje tudi delce azbesta. Le enega namesto dveh članov pa bo imela v občinskem svetu tudi stranka upokojencev. S preferenčnimi glasovi jo bo zastopal povratnik v svetniških vrstah Ivan Špenko iz prve volilne enote. Svoj program so oblikovali okrog treh stebrov. Prvi je razvoj sociale, zdravstva in kulture, drugi je učinkovito vodenje občine in tretji. V našem programu imamo tudi področje gospodarstva in sicer se zauzemamo za enotni razvoj vseh krajev občine Medvode na področju gospodarstva, podjetništva, obrti. Posebej se zauzemamo tudi za ureditev ekologije, to se pravi za kanalizacijo, za rešitev centra za začasno zbiranje odpadkov, skratka, da bi poskrbeli za čisto okolje, katerega želimo ohraniti našim zanamcem. Poleg največje poraženke stranke Modernega centra, ki je ostala pred vrati občinske sejne sobe, so brez predstavnika ostali še dve stranki. Socialni demokrati in Slovenska ljudska stranka, ki jo je v tem predvolilnem obdobju prišel podpret tako predsednik stranke Marjan Podobnik, kot tudi evropski poslanec in idejni oče projekta Pametna vas Franc Bogovič, ki je za tokratno priložnost projekt preslikal na občinsko raven. Najprej je področje infrastrukture, zagotoviti široke poslovne povezave, da je ta infrastruktura 21. stoletja dostopna tudi na podeželju. Od tu naprej pa stvari, ki so povezane s kmetijstvom, dopolnilne dejavnosti, kmetijstvo v povezavi s turizmom, mobilnost na podeželju, brezplačni prevozi so že v Sloveniji za starejše, veliko stvari je možnih tudi na področju obnovljivih virov, tu imate veliko lesne biomase, daljinskega ogrevanja, sončna energija. To so stvari, ki jih poskušamo zapakirati na nek način v ta projekt in jih krati podpreti tako z evropskimi, državnimi pa tudi občinskimi denarji, kjer je modra politika. V občinski parlament pa tokrat ni uspelo vstopiti niti Slovenski nacionalni stranki, niti Dobri državi. Torej v občinskem svetu bo sedelo 11 članov, ki že imajo svetniške izkušnje in 12 novincev v tej vlogi, kar 18 je nestrankarskih kandidatov in le 5 strankarsko opredeljenih. Svoje delo pa bodo začeli v četrtek na prvi seji v novem mandatu 2018-2022. Nasvidenje.